Lep pozdrav na okrogli mizi v okviru portala STA Znanost. Zakaj bomo danes govorili o statističnih številkah v času epidemije COVID-a? Ker te praktično krojijo način našega življenja. Denimo na podlagi kriterijev, ki temeljijo na številu novookuženih v določenem časovnem obdobju ter številu hospitaliziranih v bolnišnicah, bodo tudi sproščali omejitvene ukrepe. Zaradi vsega tega je še kako pomembno, kako so ti podatki, številke zbrani, kdo jih obdeluje, kdo morda tudi interpretira in kako se na podlagi teh podatkov delajo napovedi o poteku epidemije. Za pojasnila in verjamem tudi tvorno debato so zato z nami danes vodja odseka za reaktorsko tehniko na Institutu Jožef Stefan Leon Cizelj, predstavnica sledilnika za COVID Zarja Muršič in pa predstojnik Centra za nalezljive bolezni Nacionalnega inštituta za javno zdravje Mario Fafangel. Lepo pozdravljeni tudi vi, ki nas spremljate v živo. Naj pa se še jaz predstavim. Moje ime je Anja Gorenc in sem novinarka Slovenske tiskovne agencije in bom moderirala to razpravo. Dr. Fafangel, če se ne motim, tako sledilnik kot tudi dr. Cizelj jemljeta ključne statistične podatke od Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Zdaj, prišepnjeno mi je bilo, da v bistvu, ko ste vi prišli na NIJZ, so se začeli nekak tektonski premiki na področju zbiranja podatkov, epidemioloških podatkov, a nam lahko poveste, kako je bilo recimo takrat, ko ste bili, ko ste prišli na inštitut in takrat in mogoče, kako se zbirajo zdaj. Kaka je ta razlika pa, kako bi recimo zdaj izgledala ob trenutnih epidemioloških podatkih razmerah, kako bi izgledalo takšno zbiranje kot recimo marca. Pozdravljeni, hvala lepa za vabilo in za priložnost. Ja, jaz bom kar začel še malo prej, preden sem jaz prišel, z leta 2017, je imela Slovenija WHO audit, sistemov spremljanja in odzivanja na takšne grožnje, kot je epidemija in pandemija nalezljive bolezni. In najslabšo ceno je takrat Slovenija dobila dvojko, mogel bi biti cvek. Je dobila dvojko, ravno na področju spremljanja in zaradi digitalizacije. In to je to. Ne. In zdaj, po vrsto let, ne, nas ta zadeva še vedno grize od zadaj, ker zdaj plačujemo davek tega. Ne. Sistem je bil papirnati. Papirnati sistem, ki je super za zbrati in za obvladovati in manjši izbruh, nikakor ne za voditi epidemijo, nikakor ne za imeti podatke v živo, kakor zdaj je potrebno, nikakor za imeti podatke, ker kaj govorimo o podatkih, ne? Ampak zakaj nas zanima? Podatki so information for action, ne? Mislim, to je pomembno, da s temi krojimo, ne samo, da gledamo, kaj se nam bo zgodilo, ampak da jih interpretiramo in svetujemo pametno, kako iti po eni poti ali obrat drugo, če vidimo, da je na pot ne deluje. Papirnata prijava nalezljive bolezni, kot je COVID-19, s trenutnimi številkami in razmahom epidemije, pomeni, da če bi ostali tam, kjer smo bili, trenutno ne sledilnik, ne inštitut Jožefa Štefana, ne naša javnost, bi imeli nula podatkov o COVID-u. Bi bili popolnoma slepi, ker ne bi vedeli, kje smo. Ker v resnici inštitut še vedno, naš inštitut, mi generiramo pravzaprav te podatke, jih zbiramo, ne samo zbiramo, da nekdo bi si mislil, mogoče in to bom danes jaz izkoristil priložnost, da mi lepo sedimo tukaj, ko nam te digitalni podatki v strukturirano lepo letijo v bajto, ne? In zdaj epidemiologi tukaj sedimo, če prispodoba iz gospodarja prsta na oko zmavk, ne, na našem kupu denarja in podatkov in razmišljamo, če bomo klikli tipko send in to delili ali bomo zadržali to za nas, ker ne bomo delili z nobenem. Daleč od tega, ne? Podatki so na prvi fazi rabili ogromno ročnega obdelovanja, koordinacije s terenom, da sploh pridejo v eno obliko, za katero mi, ker smo odgovorni za njih, lahko stojimo, da jih sploh potem obdelamo in damo v obdelavo drugim in interpretiramo. In zdaj so tle razlike. Smo šli pač iz papirnate oblike na
dajmo reči, digitalno prijavo, ki v enem začetni fazi je bila kvazi digitalna, ne, morčeš, podatek pa je bil v resnici še vedno analogen zadaj in še vedno ročne obdelave, do sistema, ki, do razvoja aplikacij, iz katerega se prijave trenutno avtomatično zlivajo pozitivnih primerov iz laboratorijev, kar je bistveno pospešilo in olajšalo in omogočilo sploh na takšen volumen delati. V enem danem trenutku so bili laboratoriji v tem sistemu obremenjeni ročno, ker so vtipkavali pa na njihovi strani, kar spet ni bilo dobro, razvili rešitev, da naredimo to iz, avtomatizirano iz njihovih sistemov. In zdaj v naslednjem tednu z vsem tem tektonski premiki, ki nas še čakajo, hitri antigenski testi, uvedba leteh in ukrepanje leteh, pa se premikamo še na eno dodatno izboljšavo, ker jaz si želim, da bo tudi ne izboljšava za vse druge pandemije, ki nas čakamo, je pa črpanje iz podatkov iz centralnega registra prebivalstva na nov sistem in to bojo spet dodatni premiki. Torej, eno skupnost stičišče, ker se bojo zlivali vsi podatki, pozitivni in negativni COVID testiranja, hitri antigenski PCR-i in potem pač en sodoben data flow, ki pride do nas in mi potem ga lahko obdelamo, prikažemo, kar lahko, še enkrat smo čistne razfrclani na vseh področjih, ne, od odziva do tracinga do vsega, ampak enkrat, ko imamo to, pa potem podatke dali javnosti in interesiranimi javnosti in takšnim sodelavcem in kolegom in strokovnjakom, kakor inštitut Jožefa Štefana, Sledilnik in vsi ostali. Zdaj, mi na vaši spletni strani najdemo določene podatke o epidemiji, na primer novo okužene, smrti med zdravstvenimi delavci, v DSO-jih in tako naprej. Kaj pa NIJZ, v bistvu, kaj vse glede epidemije NIJZ zbira? Katere podatke in katere objavite, katere pa morda tudi ne in zakaj? Večina podatkov zbiramo na NIJZ-ju, ne, v resnici. Večina podatkov pride do nas, nekatere so ene paralelni sistemi poročanja, ki grejo mimo nas, ampak večina teh podatkov dejansko pride pri nas. V odločanju, kaj ne objavljati, v resnici je vedno največja skrb zasebnost posameznika. Zdaj ta skrb ni tako relevantna, ne ob takšnih številkah, ampak se moramo zavedati, da ta anonimizacija in pseudoanonimizacija potem gre paditi, ko govorimo o majhnih številkah na dan. Ne. To je tista moja prva skrb, zato ker, lejte, stigma okoli COVID-a obstaja in vsi tisti, ki so šli čez to, vejo, kako zgleda, vejo, kako zgleda v majhni vasi, vejo, kako zgleda tudi v velikem mestu in sosedje. Tako da, mislim, tisto je ena prioriteta, ker vseeno zdravje državljanov in njihova zasebnost, podatki so v resnici njihovi, ne, njihovi osebni, strogo varovani podatki, ki moramo mi skrbeti, da takšni pač ostanejo. Ne. In velika večina je skanalizirana preko nas. Ne. O smrti, recimo tisti dnevni podatki grejo mimo nas, ampak tudi tukaj le, tako, spoiler alerta, ne, pripravljamo, upam, naslednji teden en malček drugačen prikaz, ki bi spet prilagodili sistem tudi prikaza umrlih, na način, da bi bili podatki čim bolj kvalitetni in čim bolj popolni in čim manj odvisni od človekove napake pri zbiranju in poročanju. Ne? In to je tudi ta en sistem, ki bo, mislim, pomagal pri transparentnosti. No? To je tisto mogoče, ki je najbolj pomembno. Jaz le našo vlogo trenutno vidim tako. Inštitut, Center za nalezljive bolezni z omejenimi kapacitetami, ki je vpleten v celoten COVID odziv. Ne? Podatki in zagotavljanje podatkov so eno. Seveda bi si želel imeti ekipo za modeliranje že narejeno znotraj hiše, pa imeti top strokovnjake, ki so bistveno više, moram priznati, tudi pay grade-u, torej plačilnem razredu, ki lahko tu v javnem sektorju imamo, kot nasledilniku, ki furajo vizualizacijo podatkov na neki ravni, ki tukaj le pač pri nas ni mogoče. Ampak trenutno naš fokus je to, da mi zagotovimo kvalitetne podatke, da zagotovimo vizualizacije, kar lahko, imamo pač te zunanje pomoči nam pri tem pomagajo, čeprav naši, moram priznati, naš center, zdravstveno podatkovni center, poleg centra za nalezljive bolezni, pristopil v totalno pomoč in zdaj v tem novem premiku, ki ga sedaj delamo, so naredili fantastične zadeve, tudi z vizualizacijo, ker so super, ampak najbolj s to strukturo. Torej, da mi zagotovimo strukturo, kvaliteto, popolnost teh podatkov in da so te podatki na voljo pač za obdelavo, vizualizacijo, odločevalcem in kot epidemiologi na koncu dneva smo pa tukaj vseeno najbolj za interpretacijo teh kazalnikov in za usmirjati te kazalnike tam, kjer so potrebni za obvladovanje epidemije. Ker ne pozabimo, jaz
mislim, mi nismo samo generiranje podatkov, epidemiologija je pač širša reč. Govori se že o točnosti pa kakovosti teh podatkov zbranih, ki jih potem tudi posredujete naprej. Koliko pa dejansko so točni in kakovostni ti podatki in koliko je napak na podlagi, recimo, človeškega faktorja? Ja, seveda, netočnost, seveda vse je odvisno od kvalitete in od vrste zajema. Kar je pa pomembno pri interpretaciji je pa tisto, da moraš poznati in tle večinoma vseh nas, ki pozna teren, pozna, kako pride do sploh do, kje je izvor teh podatkov, kako se generira, kdo vtipkava te zadeve, koliko je administrativno, koliko ne. Mi skušamo ta človeški vpliv čim bolj omejiti. Ne? Ena zadeva, ki ni bila mogoča nam do včeri, nam bo pa mogoče na naslednji teden, je, da smo dosegli z veliko truda, da v PKP6 lahko končno povezujemo našo bazo COVID z drugimi administrativnimi viri podatkov. In tle so napake bistveno manjše. To pomeni, da bomo sedaj in boste tudi opazili mogoče, ko bomo prenovili naslednji teden ta podatek ene popravke za nazaj, ja, ampak so spremljivi zato, ker bomo izboljšali točnost. Demo reči, občina mogoče bo kakšna strigla gor dol, ker prej bilo narejeno ročno, zdaj bo pa iz administrativnih podatkih se je pač povezalo. In to moramo različiti, zato ker ko bojo prišli hitri antigenski testi v široko uporabo, te številke bojo za en čas zagotovo še višje. Ne? In v tistem trenutku ne bomo mogli zagotoviti generiranje podatkov, ki ga delamo z epidemiološkim anketiranjem sedaj. Ročno moramo zagotoviti čim večje število podatkov iz drugih administrativnih virov, ki jih že imamo na razpolago. In to je tisto. Zamujamo več let, zdaj to delamo v največji javnozdravstveni in zdravstveni krizi sodobnega časa, ne? Ampak se trudimo in nismo sami očitno, zato ker so se preklopili takšni najprej centri znotraj našega inštituta, poleg centra za nalezljive bolezni, zdravstveno podatkovni center, ki ga vodi Metka Zaletev, njena krasna ekipa, naša ekipa, malo se tanjša z bolniškimi in višjimi silami in vemo, kaj to vleče za seboj. V Hojtekrat rekel, da mi smo zmožni voditi eno epidemijo orto zaradi kadrovskih stisk enih par tednov. Vemo, koliko časa jo vodimo sedaj, tako da to se vse pozna, ampak smo skupaj, ne? Za rešitev zadev. Torej, s povezljivostjo teh podatkov računate na njihovo večjo zanesljivost. Točno tako. Dobro. In tudi izboljšanje njihovih virov in pri nekaterih primerih sprememba nekaterih metodologij, pa tudi sprememba virov. Ne. Recimo, bom kar konkreten o umrlih. Ne. Boste videli, metodološko bo hmalo objavljeno, ko bomo to uspeli spremeniti. Nočem dati datuma, ker se veste, tehnično se nam lahko kaj zaplede, ampak v roku naslednjega tedna upam, da ja, bomo predstavljali tudi umrle, ki jih dobimo iz linkanja vitalnega statusa in pač COVID pozitivnosti. Tako dela tudi Public Health England in vzame tiste smrti, ki se zgodijo 28 dni od pozitivnosti, kot najverjetneje povezane s COVID-om. Ne, kar je dober približ. Zgubiš sicer neke smrti, ki so kasneje, ujameš notri kakšno smrt več, ampak je pomembno, ker tisti podatek dnevni o eni agregirani številki, če je ta 20, 30, 40, javno zdravstveno za oskrepanje ni relevantno, mi pa moramo videti večjo sliko. Ta nov sistem nam bo mogoče ugotoviti vse smrti, kjerkoli so se zgodile doma ali v bolnici ali kdo so kjerkoli, bo imel mogoče zadnjih petih dneh, ker še vedno pride do ene zamude, v teh zadnjih petih dneh bomo to opolnomočili z enim hibridnim sistemom te standardne prijave smrti za nalezljivo bolezen, ki uporabljamo sedaj. To bo en nov sistem, ki bo dal en dober pogled. Če pa se že vrtiva, no, okoli smrti, in o klasičnem vprašanju, ki mi ga niste še postavila, sem ga vidim nekje v zraku. Smrt s COVID-om, ob COVID-om, nad COVID-om, pod COVID-om in pri COVID-u. Trenutno to je popolnoma irelevantno vprašanje. Dejte odpreti stran euromomo.eu, kjer smo isto zdaj v tej naši prenovi stopili skupaj na NIJZ-ju z Statens Serum Institutom na Danskem,
kjer imamo, kjer modeliramo presežek umrljivosti, celokupne. To pomeni vse smrti, ne COVID smrti, da ne bo kdo rekel, kje so pa zdaj zginile ostale smrti. Tam notri vidite vse smrti. Vidite, da modeliramo tudi zamude za prijave in vidite, da v zadnji teden, za katerem imamo analizo narejeno, imate 20 standardnih odklonov plusa v primerjavi s pričakovanimi smrti v tem obdobju. To je vse, kar je potrebno vedeti, če se sprašujemo, če zaradi pandemije se umira več v Sloveniji. 20 standardnih odklonov več. Ne? In očitno, kaj pa je letos različno, ki ni bilo zadnjih 5 let, pa mislim, da je vsem jasno. Vse v bistvu te podatke je tudi statistični urad pred dnevi predstavo, ne? Smrtnost glede na prejšnja leta. Ne? Če preidem k vam, dr. Muršičeva, tudi verjetno se strinjate vi, da je zasledilnik pač izjemnega pomena, da so ti podatki, ki jih prikazujete na, moram reči, da po moje zelo fotogeničen način, da so točni. Vi ne črpate podatkov samo od NIJZ-ja, odkot vse, kje so vse vaše baze podatkov in v kolikšni meri se te baze podatkov med sabo tudi ujemajo. Res je. Najprej še pozdravljeni iz moje strani in hvala za povabilo. Torej, mi črpamo podatke iz različnih virov, čeprav, kot je Mario povedal, se bo to verjetno sedaj vse nekako združilo, tudi s pomočjo NIJZ-ja v nadaljevanju. In sicer smo informacije o potrjenih primerih dnevnih do nedavnega prejemali kar neposredno z Inštituta za mikrobiologijo in imunologijo Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani. Sedaj nam te informacije pošilja NIJZ, to se pravi, da smo v tem prehodnem obdobju. Sicer pa recimo informacije o zasedenosti bolnišničnih postelj na intenzivni negi dobivamo neposredno od Ministrstva za zdravstvo, dobivamo jih tudi neposredno kar pri vodjah teh enot intenzivne nege in sicer iz 13 bolnišnic COVID. Poleg tega imamo tudi neke podatke, recimo tudi mi smo sedaj nedavno objavili graf o presežnih smrtih, kjer smo dobili tudi podatke iz Ministrstva za notranje zadeve, iz tega centralnega registra prebivalcev. In pa zbiramo tudi podatke iz Ministrstva za šolstvo o tem, koliko je bilo okužb v šolah takrat, ko so bile še odprte. Recimo tudi podatke iz aplikacije Ostani zdrav. Tukaj bi pa omenila še en tak, verjetno v prihodnosti bomo imeli tudi podatke oziroma naši modelerji, nekateri imajo tudi že podatke o prisotnosti virusa v odpadnih vodah, ki pa jih dobivamo neposredno iz Nacionalnega inštituta za biologijo. Tako da v bistvu iz različnih virov črpamo. Kakšno je ujemanje, kot je Mario že v bistvu povedal, vedno pride do kakšnih človeških napak, več ljudi, ki gre čez te podatke, lažje jih opazimo in jih popravimo, to je nekaj čisto normalnega, da se prizna napake, se popravi. Očitno bo prihajalo tudi do sprememb v naslednjem tednu, dveh, ko bo ta prehod se zgodil. Sicer pa tako skrbimo, da je ujemanje čim večje in točnost čim višja in počasi bomo v bistvu prišli do bolj kvalitetnih podatkov, kot je že Mario povedal. Kako se pa odločite v bistvu, katere podatke boste oziroma iz katerih baz boste črpali in koliko ste recimo pri tem selektivni? Verjetno ne morete kar od vseh podatkov, ki jih imate na voljo, ki jih lahko najdete. V bistvu tukaj je zadnji ekipa večjih ljudi, ki je v kontaktu z različnimi ljudmi in iz bolnišnic, iz NIJZ-ja, iz različnih raziskovalnih inštitucij in želimo imeti čim bolj neposreden vir podatkov, ne, ker to v bistvu omogoča neko kvaliteto in pa neko konstantno, zdaj vaš čas so podatki nekako primerljivi. Sicer pa, ne vem, lahko zdaj izpostavim nek primer ravno te presežne smrti. Ne. Mi smo jih spremljali že nekaj časa znotraj sledilnika, pa v bistvu nismo še dali teh podatkov javno, dokler nismo dejansko dobili smo se tudi uskladili z NIJZ-jem, pa tudi z drugimi deležniki, torej z Ministrstvom za notranje zadeve in to in smo dobili najbolj ažurne, najbolj kakovostne podatke in smo se potem recimo odločili po nekaj iteracijah, da gremo s tem grafom recimo tudi naprej. In to se v bistvu zgodi praktično za vsako vizualizacijo. Ko pridemo do neke točke, da je zanimiva za uporabnike in uporabnice naše spletne strani, torej da lahko glede na to, kar vidijo na podatkih,
jim omogočimo boljše razumevanje epidemije in pa v bistvu tudi ustrezno ravnanje v času epidemije, recimo prilagoditev svojega vedenja in podobno, takrat v bistvu. In ko smo tudi mi zadovoljni z kakovostjo, točnostjo podatkov, takrat v bistvu se odločimo za neke prikaze. Pri prikazih pa se pravzaprav, imamo strokovnjake v naši ekipi z zelo različnih področij, od vizualizacij podatkov, ki imajo izkušnje z drugačnimi podatki in potem nekako preko debate, pogovorov, trudimo ugotoviti, kaj je najboljši način, da to predstavimo, malo tudi se zgledujemo po recimo kakšnih tujih spletnih straneh in podobno, na tem delamo. In vedno so tudi dobrodošli pripombe, predlogi, izboljšave, ki jih dobivamo recimo na naše, preko maila, Twitterja in podobno in se trudimo v bistvu, da sledimo temu toku. Zakaj ste se pa sploh lotili tega projekta Sledilnik? Mislim, se vem, da vi niste bili med prvimi, ki so skup stopili, ampak je bila recimo v ospredju dobra prezentacija, vizualizacija, ki je morda v tistem trenutku v našem prostoru manjkala, pa tudi kakšno obiskanost imate sploh strani? Pa, a ste pričakovali, da bo v bistvu to takšna uspešna zgodba? Ja, v bistvu začetnik sledilnika je v bistvu navdušenec nad podatki Luka Renko, že imaš si kdaj bil že v medijih in predstavljen. In kasneje so se mu potem s časom pridružili še drugi in ta skupina je vedno bolj rasla, res smo iz zelo različnih strokovnih ozadij. In skupaj so potem v tistem času prišli na idejo, da bi postavili spletno stran v bistvu bolj po naključju. Na začetku je bila to samo neka razpredelnica, ki mimo grede ta slavnova Googlova razpredelnica danes praznuje 9-mesečni rojstni dan, ravno 9 mesecev je takrat, ko je bila ustvarjena. No in potem so pač ta skupina, manjša skupina okoli Luka Renka je prišla na idejo, da se postavi spletno stran in neke osnovne vizualizacije za začetek, ki bi, kot sem že prej rekla, ne, v bistvu pa tudi, kar je Mario rekel, ne, nekako informirala akcijo oziroma reakcijo na to, kar se nam dogaja. Ne. Mi smo verjetno imeli v mislih, saj recimo moj interes zraven sledilnika je predvsem to predstaviti širši javnosti, torej dejansko ljudem, ker glede na to, da smo mi gostitelji virusa, mi lahko z našim vedenjem ta virus tudi zaustavimo in s temi, če imaš podatke, tudi veš, kako bolje reagirati in se odzvati na to in kako ustrezno ravnati v tem času. Sicer pa vizualizacija podatkov je definitivno pomembna, da ljudem predstaviš na čim bolj enostaven in pa hkrati ne prilagajaš podatkov oziroma čim bolj neposreden prikaz. Pri tem bi jaz upozorila, da se pogostokrat pozabi, da imamo mi na sledilnikovi spletni strani tudi pogosta vprašanja in odgovore, kjer v bistvu opišemo, kaj kater podatek je na spletni strani, od kje smo ga pridobili, kaj recimo pomeni potrjen primer, kaj pomeni, ne vem, število ljudi v bolnišnicah in podobno, kjer ljudje lahko vidijo zelo jasno, kakšen podatek je. Sicer pa dnevno obišče našo spletno stran med 80 do 100 tisoč uporabnikov in uporabnic. Čeprav nimam primerjave, je to verjetno ogromno, ne? Ja. Primerjave z drugimi spletnimi stranmi. Dr. Cizel, vi pa vsak dan ustvarjate napovedi glede poteka epidemije. Zakaj ste se za to odločili, pa zakaj recimo vključujete noter različne variante, zdaj že slavne črke R, reprodukcijskega števila? Dobar dan, hvala lepa za vabilo, za priložnost. Ne, sej tudi mi smo se zadeve lotili nekako po naključju. No, to naključje je mogoče malo manjše, ker smo v osnovi naša osnovna dejavnost je povezana z jedrskimi objekti in z jedrsko varnostjo, ne, in prav zelo dobro razumem tisto, kar je Mario prej rekel, na te stvari moraš biti pripravljen prej, ne, ker takrat, ko se začnejo dogajati, ne veš, kje se ta glava drži, ne, in včasih prav občudujem tiste, ki so v prvih bojnih vrstah, ki še vedno stojijo in delajo, ne. To je, za nas je to malo lažje. Ampak bili smo po naključju pripravljeni, kolega Matjaž Leskovar je pač par tednov prej opazil, kaj se v Wuhanu dogaja in je, ker ga te stvari zelo zanimajo, nastavil ta prvi model in s tem modelom smo začeli. Takrat smo seveda pogledali naokoli, kdo to dela, kdo ne dela, ne, in pozanimali smo se, a lahko koristimo komu. Odzvala se je takrat vladna skupina za spremljanje virusa, da nimajo takšne podpore in da bi bili zelo veseli. In od takrat naprej to delamo. Seveda obveščamo zraven vsak dan tudi direktno javnost. To je pač v teh časih ta transparentnost in direktni pristop k stvari je pomemben.
Zakaj z Eri napovedujemo prihodnost? Zdaj, zelo poenostavljeno povedano, ne, epidemija ima svoje matematične zakonitosti in tako nekak za 14 dni naprej smo jo že definirali. Ne. Karkoli danes naredimo, se bo poznali 14 dni kasneje. Torej, nekak je prva dva tedna sta definirana s tem, kaj se je zgodilo, od tam naprej pa ne vemo čist dobro, kaj bo. Ne, ne znamo čist napovedati, kako se bojo ljudje obnašali, ker to je pravzaprav edino, kar je zelo pomembno za nadaljni razvoj epidemije, torej pokažemo več scenarijev za naprej, ne, kaj bi se lahko zgodilo, če bi se več srečevali ali manj srečevali. Ne. V tem je ta naša napoved. Iščemo pa recimo značilne datume. Ne. Recimo značilni datum je, ali se uvedajo kakšni ukrepi, torej imamo 14 dni kasneje, potem bi se morali to videti na številkah, ali se včasih, ne vidi se vedno, ne, ali se začne kakšna šola, ali so kakšni razlogi, kjer sumiš, da bo šlo do za več združevanja, ne, in ti potem v teh datumih projiciramo naprej spremembe, ki jih pa ne znamo čist dobro napovedati. Pravzaprav ne verjamem, da je kdo dobro zna napovedati, kaj se bo zgodilo, ne, z konkretnim ukrepom. Ker tudi zdaj se vidi, da v bistvu tisti ukrepi, ki so spomladi določene učinke prinašali, jih zdaj v takšni meri ne, sami ukrepi? Ja, jaz sicer osebno vedno se ukrepom zogibam. Ne. Ljudje smo se takrat obnašali drugače. Ukrepi so samo pripomoček. Ne. Naše obnašanje je tisto, ki pravzaprav definira potek. Ne. Prej ste govorili, da ste v bistvu takoj po začetku dogajanja v Wuhanu začeli delati prve modele. Na podlagi kakšnih podatkov? Takrat in pa zdaj v bistvu na podlagi kakih, odkud črpate zdaj podatke, vse na podlagi katerih delate vi projekcije? Najraje rečem, da gre za recimo, mislim, da gre za tri skupine podatkov. Ne? Eni so seveda tile dnevni podatki, ki nastajajo v Sloveniji. Najbolj pomembni so pozitivni testi, ne? Število ljudi v bolnicah, število umrlih, ker gre praktično za isti proces, ki se pa v različnih magnitudah, pa v različnih časovnimi zamiki pojavlja. Ne? Torej, delež tistih, ki so pozitivno testirani, se bo pojavil nekaj dni kasneje v bolnicah. Ne? Nekaj od njih se jih bo pojavilo spet v intenzivnih enotah in nažalost, jih bo tudi nekaj od teh umrlo. Skratka, te relacije, to je drug sklop podatkov, je kakšni deleži ljudi se predstavljajo iz predalčka v predalček, kot pravijo tem predalčke s tem modelom epidemije. In ti so na začetku bili iz literature, ne, zdaj se jih da že po tem času tudi iz domačih podatkov do neke mere ocen, vsaj v povprečju, kaj se dogaja. Ne. Seveda vsi značilni časi epidemije, vključno z inkubacijsko dobo, dobo kužnosti, to so podatki iz epidemije. Potem je pa seveda zelo pomembno, ne, vsak model ima pač svojo množico predpostavk, poenostavitev in omejitev, ne, in prednosti in tudi te je treba zelo dobro razumeti oziroma mora modelar zelo dobro vedeti, kaj počne in podatki in praktično podatki so vedno nezanesljivi, ne. Modeli so vedno nezanesljivi. Zdaj, znotraj tega potem na koncu prevlada njegova modelarjeva interpretacija tega, kaj vidi in česa ne vidi. Ne. V bistvu s tem ste malo tudi odgovorili na moje vprašanje, kako se pač odločite, katero spremenljivko boste noter unesli v modelacijo, ne? Ja, v neki meri ja, ne, zdaj to še rečem, to naj še rečem, da ste recimo bila, da sta dva ključna cilja, ne, recimo naših modelov od začetka. Prvi je pogruntati, ali se epidemija ustavlja ali se ne, ne, ta je čist kvalitativni, oziroma kako hitro se ustavlja ali kako hitro napreduje, čim prej seveda, ne. Iz mrtvih se to da zelo elegantno videti, ampak nažalost je takrat je že pravzaprav skoraj vseeno, a to vidimo ali ne, ne. Čim prej, torej pozitivni cesti, kolegica Zarja je omenila tudi tele, kaj se že odplake, v odplakah se to razmeroma zelo hitro vidi, ne, je pa istočasno zelo težko oceniti magnitudo, samo vidiš ali je ali ni, ne, kar je zdaj v tem trenutku, seveda je, ne. Na začetku mogoče bi bila ta zadeva zelo uporabna. Skratka, gre za ta drugi cilj je pa potem, ko vidimo, kam se zadeva pelje, na nek način napovedati, kaj bo v bolnicah čez en teden, dva tedna, ne,
da kolegom v bolnicah vsaj malo damo namiga, ali je treba takoj preseliti oddelek, ne, ali je mogoče še kakšen dan časa v tem smislu. Kako točne pa so vaše napovedi? Recimo v spomladanskem epidemičnem valu, ko sem gledala, kaj ste napovedali, skupno število smrtih se je zelo ujemalo s tem, kako se je potem razpletlo. Ne? Ja, mislim, da se tudi zdaj, ne, razen seveda tega lete, to je bilo nenapovedljivo, da bomo več kot en mesec viseli na platoju. Ne. Ta je presenečenje, pravzaprav po moje za vse. No in ta tudi spada na nek način med tiste ključne stvari, ki jih je zelo težko napovedati. Ne. Da se opaziti pomir, da gremo s platoja ali ne, ne težko bomo pa napovedali, koliko časa bomo še na platoju. Ne, je pa recimo, mene je zadnjič razveselil kratek pogovor z enim kolegom zdravnikom, ne, ki mi je rekel, da so se zjutraj, da so pogledali številke, naše številke, pa svoje številke, pa so rekli, no lej, že spet gre po planu. Ne. Sej, to je nekoliko žalostno, ampak že spet gre po planu. Ne. Glavno, da v teh časih tudi na podlagi takih številk, kaj pozitivnega najdemo ali kako. Zdaj, če smo že pri številkah o tem, da smo zdaj že en mesec na platoju, zanima me, a je to posledica tudi tega, da se v takšni meri, mislim, da se v bistveno večji meri zdaj opravljajo hitri testi, in nam dajo več okuženih, ali ne? Ne bi rekel, vsaj iz tega, kar vidimo iz podatkov, sicer tile hitri testi so razmeroma novi, ampak na prvo žogo ne bi rekel. Ne. Zdaj takole, po naši oceni je recimo 4-krat več okuženih kot tistih, ki doživijo pozitivni test, ne, ki ga zares vidijo, tako nekak. In zdaj tile hitri testi verjetno po tej populaciji mal merijo, ne, in kakšne hitre teste zraven prinesejo, ali je to zelo pomembno ali ne, bi rekel, da ne. Gospod Fafangel? Ja, ne, trenutno so še vedno vse je PCR potrjeno. Ne. Aha, da, niso še podatki od hitrih testov noter v statistiki. Ne, masovno. Hitri testi lahko sedaj vplivajo le v smislu, da nam pomagajo identificirati nekaj, ki bomo potem pač potrdili s PCR-jem. Ne. Tako da to trenutno definicija primera ECDC-ja bo spremenjena verjetno tudi v ponedeljek in bomo pač potem enačili pozitiven hitri antigenski test z pozitivnim PCR testom. Ampak javno zdravstveno, kaj si želimo? Mi želimo testirati vse, a ne, in izolirati bolne. In ne jih izolirati 10 dni po začetku simptomov, ko pride do PCR-ja in dobi rezultat še v 2 dneh in potem še ne vem kdaj. In ko testiramo praktično osebo, izoliramo osebo, ki praktično za prenos okužbe je skoraj irelevantna, mi moramo dobiti osebo tisti dan, ko mal posumi. Pa še po možnosti tudi, če ne posumi. A ne? Zato, ker COVID vemo, da 50-60% imamo asimptomatskih, pavci simptomatskih, oligosimptomatskih, vsi taki, ki te mal zaboli glava, pa se zdaj ne bo šel testirati. Javno zdravstveno mi moramo tukaj le. Mi hočemo, mislim, lepo, vem, da je namenjena podatkov tale naše srečanje danes, ampak okej, okay, ampak podatki za akcijo. Ne? In bomo videli, kaj bomo prišli iz teh testiranj, ampak testiranje je bolj kot ne javno zdravstveno testiranje zdaj tisto, ki je relevantno, ne klinično toliko. Javno zdravstveno, da najdemo tiste pozitivne, kam takoj jih izoliramo takoj in to je tisto, ki bo omejilo širjenje. To je tisto, ki Leon pazarje in vsi mi hočemo potem videti s podatki. Ne? In potem se pač usmirjati, kje jih uporabiti bolj pametno. Ko bom res izkoristil še, ki sem dobil nazaj besedo, samo za Leona pa tudi Zarjo pohvaliti, ampak ta koncept, da je na vseh nas, da je na ljudi. Okay, na koncu tisto, ki izmerimo, ampak ne na način, da rečeš, da so ljudi odgovorni, a ne? Ampak je na vsakemu posamezniku, kako bo ravnal, mi jim pa moramo to omogočiti. Javno zdravstvena komunikacija in pristop do ljudi z ne ni nikoli prinesla nič dobrega, ker mi zdaj ne komuniciramo z bolno osebo. Tle komunikacija z zdravimi, ki je čisto nekaj drugega. Tako da ne, ni dobra opcija. Mej distanco ni dobra opcija, če v fabriki nam moraš imeti distanco. Naša dolžnost je, da omogočimo, da si doma, da imaš 100% nadomestilo, da imaš varno delovno okolje. Ne, ne reči, ne, tega ne smeš, ampak tudi človek lahko potem s tem to tudi naredi, ne, da mu je omogočeno.
javnozdravstveni delček? V bistvu pa želite s temi podatki oziroma čim več informacijami, transparentnimi, tudi spodbuditi ljudi, da bi se obnašali odgovorno ali kako. Da bi spoštovali te ukrepe, ki dejansko so pomembni za to, da se konča ta epidemični val. Jaz ali Leon? Vas sprašujem. Ja, ampak te Leon bi rekel isto, verjamem, ne? Seveda, ne? To je transparentnost, da vidiš, kaj se dogaja, da vidiš, da tisto, ki ti mi svetujemo, je pač smotrno, ne? In ne znejem, ampak ne smemo podcenjevati, a ne? Pač najprej izčrpanost toliko časa teh ukrepov in ne smemo podcenjevati, da smo družbena bitja, da si želimo biti zraven nekomu, a ne? In najbolj zdaj, ko bo tudi prišli prazniki, bo ta želja še toliko bolj močna. In na svet je seveda bodi v tvojem mehurčku, ampak čeprav vemo, ker vemo, da ne ni odgovor in vemo, da se nekatere stvari bodo zgodile vseeno, potem pa dajmo pomagati ljudem in povedati, kako to narediti na varen način. Okay, ker epidemiološko bo bistveno bolj učinkovito, kakor med ene skrivalnice v zaprtih, slabo prezlačenih okoljih oseb, ki nismo jim niti povedali, kako lahko varno ravnajo. Da, ja, to je namen teh podatkov. Leon, poprav me. Ja, če lahko, jaz tukaj na par številk bi dodal. Mislim, da ima Marijo čist prav, ne, in zdaj je pa en pogled na številke, ki mogoče lahko pri tem tudi malo koristi, ne. Tako da rečemo, mi imamo približno 1500 potrjenih PCR testov na dan v povprečju v zadnjem tednu, ne, kar je nekaj malega več kot eden na minuto. Ne. In če zdaj upoštevamo, da je recimo dejansko okuženih, ne vem, 4-krat več, to je ena takšna ocena, ne, imamo upravka z 4 srečanji zdravega z okuženim na minuto v Sloveniji. In to takšnih uspešnih s prenosom, niso vsa srečanja uspešna s prenosom, to me je Marijo verjetno lahko popravil. Ne. Torej, teh srečevanj je veliko, zelo veliko. Ne. Zdaj, ali je, a morajo biti, ni treba, ne. O tem težko sodim. Vidim pa iz številk, da jih je 4 na minuto, vsako minuto. Ne. To mislim, da je dober tukaj dodati. To opazimo tudi vsi, ki imamo recimo nameščene te sledilnike, oziroma ne sledilnike, ne to sledilnike. Aplikacijo. Aplikacijo, ki novene ne sledi. Ja, hvala. Zdaj sem se pa malo nerodno zarekla. Tako. Če pa gremo nazaj k sledilniku, dr. Muršičeva, vi ste mi zadnjič v pogovoru dali eno zanimivo tezo, da se bo s hitrimi testi iskalo ta vrh. Ne bo se kazal vrh epidemije, ampak da se ga bo iskalo. A sem vas jaz prav razumela? Jaz bom tukaj najprej prosila Marija, naj me popravi, ampak v zadnjem času res se je veliko govorilo o teh antigenskih testih. Jaz bi rekla, da je mogoče pri nas ni še prišla v javnost čisto pravo razumevanje teh antigenskih testov, ki bi dejansko služili bolj kot diagnosticiranju, pravzaprav nekemu presejanju populacije, torej nadzoru nad epidemijo. Mogoče presejanje ni najboljša beseda, ampak na nek način, če v zdravo populacijo lahko testiramo čim večji del oziroma mogoče na delih Slovenije, kjer vemo, da je večja prevalenca, večja razširjenost bolezni, damo v tiste dele recimo več takih testov, lahko zaznamo več kužnih oseb v tej skupini. In na ta način jih lahko, če jim omogočimo, še vedno moramo poskrbeti tudi za njihovo izolacijo, jim dati ekonomska pomoč in vse ostale stvari, da imajo lahko varno izolacijo, jih lahko na zelo frekventen, torej večkraten in pa hiter način damo v izolacijo. Ne? In na nek način bi lahko se potem ta slavni procent delež pozitivnih testov, čeprav, če bi gledali samo antigenske, verjetno niti ne bi bil tako visok, ker bi jih toliko več naredili, bi na ta način to skalo, o kateri govorimo, a ne, ko govorimo o pozitivnem deležu testov na dan, v bistvu to skalo, ki se nam skriva nekje pod morjem trenutno, odkrili, a ne? Počasi bi odkrivali in bi na nek način prišli do tega, da bi v bistvu našli večino ljudi, ki so v določenem obdobju kužni in lahko bolezen širijo naprej. In to je naš cilj, da ustavimo v bistvu ta del ljudi, ki širi bolezen.
Mario, prosim, če dodaš, ja. Ker si ti strokovnjak na tem področju. Ne, perfektno povedano, Zarja. Sej, ni screening, ne bi preveč, ampak bi sem rekel, res je, da najprej uporaba teh testov za širjenje kapacitet. Ne? Širjenje kapacitet testiranja. Občutek je ta, ko gledamo, seveda zato gledamo potem hospitalizacije in umrle, na žalost. Mi tudi platojamo, ker nekako s trenutnimi kapacitetami testiranja gledamo nekje našo krivuljo na meter in pol višine in ne vidimo, kaj se v njej dogaja, ko nekaj se dogaja tam na 4 metre in pol višine verjetno, ne? In tega ne moramo videti. Ne? In zdaj to je širitev kapacitet s hitrimi antigenskimi za ta del, ne? Tudi simptomatičnih, ampak absolutno to, kar je Zarja rekla, ne? Absolutno, da omogočimo dostopnost, pravočasnost testiranja simptomatskih pavci praktično vseha, ne? Ker s tem bomo pač to ledeno goro videli in bomo dejansko lahko vplivali na epidemijo, ker bo, lejte, ljudi, če ti imaš pozitiven hitri antigenski test in ti nekdo reče, da si pozitiven, velika večina ljudi bo ostala doma. Najbolj, če je zagotovljeno, da lahko izpad dohodka pokrit, kar je pomembno, da mi omogočimo, takšni bojo doma in to bomo najbolj vplivali na potek epidemije. To je tisto, ki se da izgubljamo s tem, da najdemo izven tega okvira ljudi, ki so že skoraj proti koncu kužnosti. Najbolj relevantno je tistih 5 dni po začetku simptomov, kjer je in nekaj dni in nekaj časa pred začetkom simptomov, kjer si najbolj kužen in najbolj pač lahko širiš. In to moramo ujeti in hitri antigenski lahko najdejo, imajo svoje omejitve, a ne? Ampak nekako moramo prestopiti v kontekst javnozdravstvene uporabe teh testov in mislim, da lahko naredijo spremembo tole in vse ostalo, ne še enkrat. Niso edina stvar, zdraven imamo še pa vse teste naše načine komunikacije in to, da nekako omogočamo, da varno ravnaša, ne? Da vsak, ki vseeno se ne bo šel testirati, ne? Ali pa kakorkoli ne bo prišel, da ravna na način, da ne more biti nek super spreader in ne more bolezen širiti naprej. Tako da to bo izjemno relevantno, je en močen adut, ki imamo v rokah, ki moramo zdaj ga pač usmeriti pravilno, da bomo skopali to goro ledeno, ki je za tem, o kateri je govorila Zarja in res potem vplivali, ne samo, da štejemo in samo gledamo številke, ampak da dejansko javno zdravstveno ukrepamo za nekaj spremeniti. Doktor Muršičeva, jaz bi vas še vprašala glede podatkov in recimo dezinformacij ali pa manipulacij, ki so se, če so se pojavljale na podlagi teh podatkov, ki jih sledilnik objavila. Ali so se ste to opažali? Recimo, jaz sem marsikatere manipulacije s temi podatki opažala na družbenih omrežjih, ko se je želelo zminimalizirati pač pomen novo okuženje. Ja, mislim, jaz ne bi rekla, da gre to točno oblik za podatke sledilnika, ker tako so to podatki, ki jih ima v bistvu NIJZ ali pa jih je tudi predstavljala vlada. Pojavili se je neki dezinformacije. Ena izmed teh večjih, pa mogoče bolj pomembnih tudi za samo razumevanje, kako je skupnost razumela dogajanje, je bila ta ideja o mogoče nižji smrtnosti, ki se je čez poletje in potem septembra zelo veliko pojavljala, ker nekateri podatki mogoče še niso bili čist ulovljeni, virus se je tudi širil po drugem delu populacije in potem vedno vidimo, da v bistvu pride do starejših in do teh ranljivejših populacij. Ne? To je bila ena taka in mogoče tudi to, ko se je govorilo, kaj so pravzaprav potrjeni primeri, pa sej to najdejo jih, ko so ljudje, ne vem, razmišljali tudi o tem, da to kar naključno najdemo ljudi, čeprav se je jasno ves čas poudarjalo, koga se testira, mogoče celo malo premalo. Tako da to se seveda dogaja. Ne? Bi pa jaz samo omenila, da na sledilniku, že prej sem omenila, mi imamo pogosto vprašanja, kjer skušamo razložiti, kaj kater podatek pomeni. Na vsake toliko časa tudi kakšne interpretacije podajamo. Tudi sami imamo nekaj modelerjev v naši skupini in sicer tudi na naši strani objavljamo recimo napovedi skupine pod vodstvom Maje Pohar Perme iz Inštituta za biostatistiko in medicinsko informatiko, Janeza Žiberta iz zdravstvene fakultete in pa Žige Zaplotnika iz fakultete za matematiko in fiziko in te modeli so tudi dnevno se obnavljajo in dajemo podatke tja. Bi bila pa pri teh modelih, še posebej pri napovedih, ki so daljši od teh 2 tednov, kakor je pred mano profesor Cizelj omenil, ne, zelo previdna, ker če lahko dam samo eno prispodobo, no, če gledamo vreme, napovedi vremena, recimo, če jutri napovedano sonce in
jaz v svoj ruzak dež, ko se odpravim na sprehod, to ne bo vplivalo, ali bo jutri deževalo ali ne, ali bo jutri sonce ali ne, v bistvu. Medtem, ko če dam v napoved ven, da čez mesec dni bomo imeli zgolj 300 potrjenih primerov na dan, v bolnišnicah bo samo še 500 ljudi, na intenzivni negi pa lahko pri ljudeh spremeniš vedenje, torej jim daš neko lažno upanje, optimizem in ravno to v bistvu potem ljudje premislijo, ah, pa sej, zdaj se grem pa lahko družiti v nek zaprt prostor in med pogovori med ljudmi lahko pride do tega, ah, kaj pa ti to tako resno jemlješ, saj čez en mesec bo pa samo še 300 novih primerov, ne? Ampak ker smo ljudje gostitelji virusa, smo točno mi tisti, ki v bistvu vplivamo na te modelske napovedi lahko, ne? In to je ta naključnost, ta negotovost teh modelov, ki jo moramo upoštevati, da smo mi tisti akteri, nismo neodvisni od modelov, ne? Nismo neodvisna spremenljivka notri. In zato v bistvu s tem, da z našimi boljšimi odločitvami in v bistvu, če jim ponujemo preuranjene interpretacije modelov, lahko v bistvu pride epidemija v neko čist drugačno smer in to se je treba zavedati pri tem, ko smo ljudje dejansko akteri. In na nek način lahko pa zagotoviš neko bolj predvidljivo vedenje s tem, da imaš jasno začrtano in nedvoumno strategijo, ki jo v bistvu izvajaš na dolgi rok, čez ta maraton, čez katerega v bistvu zdaj gremo, no? Samo to bi poudarila v bistvu, da seveda pa vprašanje je bilo o dezinformacijah, manipulacijah, seveda pride do tega, ampak se v bistvu trudimo, da čim bolj odkrito predstavljamo in ponujemo interpretacije stvari, ki jih ponujemo in seveda vedno smo na voljo za morebitna vprašanja, morebitne pomisleke, če kdo česa ne razume in se trudimo, da bi bilo tega čim manj. Seveda pa se temu ne moremo izogniti, ker pač ta del družbe obstaja, vedno je in zdaj bo še več tega, verjetno tudi se spremljamo vsi tudi cepiva, vem, da to ni pogovor o cepivih, ampak tudi tam bo v bistvu treba biti ažuren in popravljati možne zmote in podobno. Tam se, na tistem področju se žal bojim, da se nam še več tega obeta. Ampak upam, da morda pa ne tokrat. Doktor Cizelj, prej, kar je Zarja Muršič razlagala, glede tega, kakšna je nevarnost, kaj lahko z napovedmi dosežemo kontraučinek pri ljudeh. Ne? Kako se pa vi odločate, recimo, kaj boste kot spremni tekst dali ob napovedi? Ker včasih, recimo, lahko zaznam mogoče en podton, da pozivate ljudi k odgovornemu obnašanju in tako naprej. A imate kdaj ta strah, da bi recimo z optimistično napovedjo v bistvu naredili ta kontraproduktivno obnašanje pri ljudeh? Hvala, zelo zanimivo vprašanje, ne, ki je sicer do neke mere povezano s podatki, ne, po drugi strani pa lahko takoj odpreva predvsej globoko filozofsko debato. Ne? Zdaj se je še čisto vsako znanstveno odkritje dalo uporabiti v dobre ali slabe namene. Ne? Dobre in slabe namene. Ni, ne? Torej, kot bi rekel, ne? Niti dobri, niti slabi podatki ne povzročajo širjenja virusa, ne? Niti dobre, pa niti slabe interpretacije tudi ne povzročajo širjenja virusa. Se pa strinjam s kolegico dr. Muršičevo, da je pravzaprav te, kaj že pravijo temu, samo izpolnive se napovedi, ne, so v sociologiji precej znana zadeva. Ja, to je seveda težava, ne, ki je do neke mire nepremostljiva, ne, in je prepuščena malim osebnim interpretacijam. Tako bom rekel, ne, k sreči smo ljudje različni, ne, in torej različna sporočila različnim ljudem različne stvari pomenijo. In zdaj k sreči imamo tudi različne centre sporočanja, ki niso vsi uradni. Ne. Torej upam, da dosežemo dovolj veliko število ljudi vsi skupaj in jim poskušamo sporočiti, kaj bi lahko bilo za njih dobro. Ne, zdaj seveda, ker je tudi vsaka informacija, ne, ima dobro in slabo plat, dobro in slabo stran kovanca, ne, bi pač postavil na mizo recimo tole. Ne. Seveda so napovedi lahko tipa, če se bo zgodilo nekaj, ne, oziroma če bomo zelo uspešni, potem smo lahko do konca februarja v zeleni coni. In to drži, ne, ta napoved drži. Če bomo se resno lotili tega, bomo v koncu februarja v zeleni coni. Ampak ali se bomo res lahko tega lotili resno ali ne, ne, na to vprašanje pa seveda ne znam odgovoriti.
ravno ta informacija se da se torej, kot rečeno, razumeti kot, in kot grožnja in kot spodbuda, ne, pač odvisno od sprejemnika, na žalost. Sicer pa takole, v manipulacijah pravzaprav ne, ne bi rekel, da se je zgodila pri nas kakšna manipulacija, saj da bi jo opazili, ne, bi pa vsem tale komunikacija okoli teh stvari, okoli pri epidemiji, še posebej takrat, ko smo bili v vzponu, ne, ko smo se podvojevali v približno enem tednu, takrat je bilo izjemno pomembno, da se številke recimo komentirajo današnji dan današnje, naslednji dan naslednje, ker so bile razlike 10%, recimo dnevno povečanje je bilo v rangu 10-12% in včasih po včasih ne, smo se pogovarjali potem še na 2-3 dni kasneje o številkah ali v petek o številkah iz modelka, ki so bile že čisto mimo. Se je zanimivo je v tem, ne, zanimivost zadeve je v tem, da je ta eksponentna dinamika s hitrim podbojevanjem je človeški intuiciji čisto tuja, ne, in je zato včasih bilo o tem nekoliko težko govoriti, ne. Tudi potem kakšna napoved včasih izgleda nekoliko pretirana, ker si ljudje ne predstavljajo, kaj to, da če se v enem tednu podvoji, se bo v dveh tednih početverilo, ne. In v treh tednih smo tako rekoč, že vsi Slovenci ven, potem je to je zelo hiter. Toliko tem. Zdaj pa bi imela v bistvu še vprašanje zdaj za vse tri. A lahko recimo zdaj vsak dan mi damo ven število okuženih, število mrtvih zaradi ali pa s COVID-om. A nas lahko v bistvu vsakodnevno navajanje zgolj statističnih številk naredi na en način neobčutljive na to, kaj se pa dejansko dogaja. Recimo zadnjič sem se mogoče jaz malo zamislila, ko sem slišala ministra Gantarja, ki je rekel, da mi, kar govorimo o 50 mrtvih na dan, ne zavedamo se pa tega, da je v bistvu to cel avtobus ljudi, ki umrejo s COVID-om. Ne vem, kdo bi prvi to komentiral. Lahko začnem, ker je taka nehvaležna tema. Človek se na marsikaj navadi. Ne? Jaz sem po svetu, ko smo se odzivali na druge epidemije, ebole in tako naprej, vidiš, na kaj vse se lahko človek navadi. Ampak ni normalno. Ne? In kakšenkrat ta medijska, tako, ne? Vsak dan to številko, pa je 40, pa je 50, pa je 60, pa res ti rata samo številka. Ne? In dokler te ne dotakne osebno, dokler ne bomo prešteli vsi ob praznikih, ali ko se bomo spet vsi skupaj najdli, tiste prazne stolice, ki bojo za našimi mizami, ne, ne bomo točno imeli občutek, kaj vse to pomeni. Ne. Je prav, da so ene številke komunicirane transparentno in dnevno, ker to pomeni, da ni tisti občutek v Sloveniji, veš, da ko se nekje kaj zalomi, potem podatki izginejo, ne, in potem ne veš, kaj se dogaja. To se ne sme zgoditi. Tako da iz tega vidika transparentnost je pomembna. Zdaj tudi ljudi, no, R je ratalo nekaj vsakdanjega, ne? Ker prej smo se učili samo tekom specializacije epidemiologije. Tako da trenutno ljudje si pričakujejo, da bojo to vedli, da bojo videli, da bojo imeli občutek, kaj se dogaja. Ampak ta drugi del, da med 60 mrtvih na dan je nesprejemljivo in kaj bomo storili, torej iz številk v akcijo, je pa tisto, kar nam manjka in moramo se več o tem pogovarjati. Ja, jaz lahko še dodam. No. Mislim, eden izmed meni zelo ljubih znanstvenih novinarjev tujih, Ed Young, je v septembru napisal v bistvu neko razlago, kaj se nam dogaja na bolj tej družbeni ravni. No, on je zaključil s to habituacijo oziroma navajenostjo na grozo na nek način. Ne? In za vsemi temi številkami, o katerih mi dnevno poročamo, so ljudje, so prijatelji, so starši, so otroci nekoga. Ne? In to se je treba zavedati in seveda sedaj nam dnevno umre v bistvu en avtobus ljudi in gre to kar nekako mimo nas,
ampak ne sme iti. Treba je opozoriti na to, treba je tudi opozoriti, da nekateri ljudje bojo tudi šli čez daljše časovno obdobje, ko bojo v bistvu spet prihajali k sebi in v bistvu šli čez to po bolezni, po recimo preživljanju nekaj tednov na intenzivni negi. Jaz si ne znam predstavljati, kako je to, ampak verjamem, da je to težko za telo in bojo potem imeli tudi dolgotrajne posledice oziroma bo še kar nekaj časa v bistvu to potrajalo. Ne? Pri tem moramo tudi razmišljati o zdravstvenih delavcih in delavkah, ki so v bistvu pod ogromnim pritiskom trenutno in jim je težko in bojo imeli mogoče tudi težave recimo z duševnim zdravjem in vse to. Pa tudi do vseh ljudi, v bistvu, ki smo na nek način trenutno malo ločeni eno drugega in imamo teh vseh stikov. Ne? Vse to je treba razumeti v bistvu to pandemijo na neki širši ravni, družbeni ravni in jo postavi v ta kontekst in nikakor se v bistvu prav zavestno in z razmišljanjem boriti proti temu, da bi se navadili na to, kar se nam dogaja. Ne? Ja, kar ni pandemija, ne, je sindemija, je več pandemij skupaj, ena iz katerih je pandemija nalezljive bolezni, druge bojo pa duševne, nenalezljive, vse, kar bo ekonomsko zraven peljalo in verjetno bomo, da ne bomo prav tako črnogledi totalno, mislim, luč na koncu tunela je cepljenje, bomo verjetno prej zaključili prvo pandemijo nalezljive bolezni, kot vse ostale pandemije, ki bojo v tej sindemiji. Dr. Cizel, ste še vi hoteli dodati? Ja, če lahko malo dodam, da se pravzaprav zelo strinjam s tem, le mogoče, da samo še dodaten vidik lahko prinesem ali pa dodatno osvetlitev. Torej številke, ne, če smo pri številkah, ta trenutek smo pri tam med 50-60 mrtvih na dan zaradi COVID-a, ne, k temu dodam, da je recimo dolgoletno slovensko povprečje je približno 55 smrti na dan. Ne, sicer je na prvo žogo težko reči, da smo zdaj s COVID-om podvojili, ne, te statistike malo zamujajo, ampak vsekakor je COVID ta trenutek ali pa tisto, kar pišemo na račun COVID-a, daleč najmočnejši vzrok smrti, ne, v novembru in bo tudi v decembru. Ne. Kar je še mogoče pri teh številkah, ker opazujemo, ne, v tem vsaj v javnem prostoru mogoče na nek način doživljamo tole zanimivo obdobje, ki so informacije, ne, podatki informacije so na voljo vsakomur. Operiramo z dnevnimi številkami, pa nekoliko ne opazimo, da smo recimo v kompletnem prvem valu, ne, tja do julija, zgubili, ne bom rekel samo, ampak glede na to, kaj se zdaj dogaja, samo nekaj več kot 100 ljudi. Ne, zdaj smo pa pri v novembru na 1100, v decembru bomo pa po vsej verjetnosti prebili 1200 v mesecu. Ne. Tako da je ta stvar, da jo damo malo perspektivo. In tu se recimo misel od Marija ponovim, mogoče z nekimi drugimi besedami. Številke seveda so nujne, ne, za ukrepanje, za razumevanje, kaj se dogaja, pa za ukrepanje. Ne. Ampak za javno debato je še pa veliko bolj pomembno, kaj je za narediti, da se pred tem lahko skrijemo. Ne. Dobro. Bi zaključila to debato. Hvala, ker ste bili z mano. Ali bi morda kdo hotel še kakšno zaključno besedo? Je še kdo kaj pozabil povedati vmes? Vidim, da ne. Hvala vam, da ste z mano govorili. Hvala tudi vsem, ki ste nas spremljali. STA Znanost portal z razpravami nadaljuje tudi v prihodnjem tednu, tako da vabim, da se nam pridružite in nas tudi spremljate v prihodnje.